Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mir z vami, evo nas v drugem delu epizode Golod Wise v drugih vratih, kjer govorimo o Noetovi zavezi. In v prvem delu smo ostali pri spisih v bistvu iz gnostičnih tekstih o Nag Hammadi, kjer v bistvu Noe gradi ladjo in njegova žena Norea jo zažge. No, v bistvu naj nadaljujem, se pravi, v spisih o gnostični sekti v Egiptu je podal znani zgodovinar Epifani, pravi Epifanes, iz tega izhaja tole Epifani, več podrobnosti o zgodbi o Noreji in ladji. Se pravi, v tej kroniki egiptovski je napisal, da je zahtevala vstop v ladjo in jo trikrat poskušala zažgati. Vse zato, ker je v resnici verjela, da prihaja potop, vendar je tudi verjela, da je to del Noetova načrta, da se je znebi v potopu. Se pravi, ta ženska, Noetova žena, je rekla, da v resnici pač potop prihaja, ampak da Noe zato ve in da je to del njegovega načrta. Torej, vse mi je jasno, kaj sledi. Verjela je pač, da se je želi znebiti. Resnica je, da je ladjo 10krat poskušala zažgati. In vedno je to storila na skrivaj. Pravi, noben ni vedel, da se ona odpravlja torej z bakljami in z vsem gorivom zažgati to ladjo in seveda je tu naredila na skrivaj. Vseh 10krat so Noetovi spremljevalci bili šokirani in v njih je šel dvom, se pravi, kako je to možno, ne? Ker so premišljevali, zakaj je ladja zagorela, če je Noe v resnici prerok. Zaradi zažiga ladje je bila obljuba 10krat vložena in Bog je uporabil te dogodke kot test in priložnost, da reši Noetovo verujočo skupnost vseh domolivcev. Noe je imel usmiljenje do Noreje in posledično je bilo dovoljeno iti na ladjo. In naj citiram, torej, to je vse v knjigi Golod Wise, se pravi, če vzamete knjigo, v Sveti Bibliji v Genezi piše, pravi, točno na ta dan so Noe in njegovi sinovi Šem, Ham in Jafet, prav skupaj z njegovo ženo in ženami njegovih 3 sinov vstopili na ladjo. Sveta Biblija, 1. Mojzesova 7:13. Se pravi, to je vsega skupaj, če preštejemo, se pravi, koliko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 človeških biti in to so bili 4 pari, ki so vstopili v ladjo tega dne. Mnogi arabski viri omenjajo, da je na koncu ostalo le 7 trdnih vernikov v Noeta. Prav, to so bili Noetova žena, njegovi 3 sinovi in njihove 3 žene. Hamran je napisal, da je Abu Džafar rekel glede Božjih besed. Prav, to je bil oče od Džafarja, prav je bil tu Imam Bakir. Imam Bakir je bil oče od očeta Džafarja. Abu Džafar je Imam Džafar Sadiq, se pravi, oče Abu Džafarja je bil, se pravi, so ta arabske navezave, da vas malo poučim, koliko mor ni jasno. Zdaj, da citiram, in nihče ni verjel z njim, razen nekaj njih, in on je rekel, bilo jih je 8. Evo, tole sem citiral iz, da ne bom narobe rekel, Bihar al-Anvar, 11. knjiga, stran 336. Evo. In tukaj so bili 3 glavni razlogi, zakaj je bilo Noreji dovoljeno vstopiti na Noetovo barko. 3 razlogi, se pravi, prvi razlog je bil, da večina Noetovih spremljevalcev in podpornikov, ki so mu pomagali zgraditi barko, so postali odpadniki od vere. Če bi Noreja zažgala barko, še enkrat, je Noe in njegovi sinovi ne bi bili sposobni zgraditi še enkrat brez vse pomoči, ki so imeli prej. Drugi razlog je, da je Noreja čutila ekstremni strah, ker je prevarala Noeta zelo znanim vplivnežem in mogočnežem v mestu. Mislila je, da ji zaradi te skrivnosti Bog ne bo oprostil. Pravi, bila je izredno bogaboječa in seveda je bila prepričana, da zaradi tega, kar je naredila, se je počutila krivo in je bila prepričana, da Bog tega ji pa res ne bo oprostil. In mislila si je pri sebi, da mora Noe vedeti in da je planiral, da jo utopi in da ji je zaradi tega prepovedano vstop na barko. Če ji ne bi bil dovoljen vstop na barko, bi Noreja nadaljevala s požigom. Tretji razlog pa je, da je Noreja imela usmiljenje do ljudi in si ni želela njihovega uničenja.
dokler je bil Satan srečen, da je Noe klical uničenje na ljudi. Ta zadeva je evidentna v mnogih tradicijah Ahlul Bejta od Ali ibn Mohameda, ki je rekel, pravi citiram, od Ali ibn Mohameda, ko je Noe izgubil upanje v vodenju politizističnih zabludjelih ljudi, je šel graditi barko z zapovedjo Boga vsemogočnega in ko je bilo vse pripravljeno, se je Noe pritožil Bogu glede politizističnih ljudi in je molil Bogu, da jih vse uniči. In ker je bil dokaz postavljen nad njih in dež je padel po njih in popoln potop se je zgodil in potem, ko so bili neverniki uničeni, je dež ponehal, poplavna voda je odtekla in Noetova barka se je ustrelila in dosegla končni cilj. Verniki v Noeta so bili rešeni in so se stopili z barke ter začeli z različnimi deli in življenjskimi dogodki. Noetov poklic je bil, da je delal keramične posode, pripravil bi jih in jih prodal ljudem in oskrbel od njihove končne cene svoje življenjske potrebe. Nekega dne je angel prišel do njega v človeški obliki in kupil od njega mnogo posod in jih začel razbijati. In kadarkoli bi Noe pogledal, njega pogledal, bi on razbil posodo. Noe bi bil zgrožen in v bolečini, brez da bi izrekel kakšnokoli besedo. Končno Noe ni mogel prenesti razbijanje posod, ki jih je Noe pravkar naredil in prodal. Zavpil je bliskovito nad tega človeka, ki je bil angel, in je rekel, človek, pa kaj pa delaš? Zakaj si razbil posode, ki sem jih naredil s svojimi lastnimi rokami? Človek angel je odvrnil, kupil sem jih od tebe in postale so moja last in nimaš več kakršnegakoli opravka z njimi in lahko jih uničim, kadar hočem. No je rekel, res je, da si jih kupil od mene, ampak trdo sem delal in utrudil sem se, ko sem jih delal in vzljubil sem jih tudi, ko si jih kupil od mene in ne pristanem na to, da pokvariš sadove mojega dela in rezultate mojega truda. In človek angel je odvrnil, nisi kreiral posod, samo napravil si jih, ampak še vedno ne preneseš pogleda na njih, ko so zdrobljene. Kako si potem klical Boga, da uniči vse svoje kreacije skupaj, pravi njegove kreacije. Kot rezultat tega incidenta je Noe začel jokati in hlipati tako hudo, da so ga ljudje začeli klicati Noe, se pravi Nuh pomeni hlipajoči, se pravi nekdo, ki hlipa, ki mu tečejo solze. In ta hadis imamo v Kashful Dastagibu od Saida Dastagiba. Evo, to je to, se pravi zdaj veste, da Noe pomeni hlipajoči, to smo se naučili iz tele epizode danes. Hvala lepa, upam, da boste z nami. Dodajam še en klip Honorei iz Nakamadi kodeksa, da ne boste rekli, da to ne obstaja, ker sem ga našel. Tako da oglejte si ga in lep pozdrav do naslednjič in mir z vami. Živim. Narrated by Matthew Schmitz. Father of the all, thought of light, mind dwelling on high, above the regions below. Light dwelling on high, voice of truth, upright mind, unattainable word, ineffable voice, incomprehensible Father. To these Norea calls out. They heard and received her into her eternal place. They granted her the Father of mind, Adamus, and the two voices of the holy ones, so that she might rest in ineffable insight and inherit the first mind, which she has received, and rest in the divine, self-generated, and generate herself as she also has inherited the living word, and be joined to all imperishable ones, who dwell in the mind of the Father, so as to speak with words of life, and remain in the presence of the Exalted One by taking possession of what she received before the world came into being. She has the great mind of the invisible ones, and she glorifies their Father and lives among those who, in the fullness, and she beholds the fullness. Days will come when she will attain fullness and no longer be in deficiency. She has 4 holy helpers who intercede for her with the Father of the All, Adamus, who is within all atoms,